Toliko ste nam pisali in jamrali, da so se avti preveč podražili, da smo šli v akcijo in preverili, če se res za 20 evrov ne da več dobiti normalnega avta. Pod normalnega mislim, da je še družinsko uporaben in ne glih najmanjša gabica, ki obstaja. Se mi zdi, da je 20 evrov postala ena taka psihološka meja, nad katero marsikdo noče ali pa ne more. In zato lahko že takoj na začetku povem, da so avtomobili, ki stanejo po 20 tisoč evrov. Evo jih, mi smo jih nabrali 10. So si pa med sabo precej različni. Imamo manjše, kakšno limuzino, tudi križanca, taka pestra druščina je tole. In tokrat v Primotestu ne primerjamo segmenta avtomobilov, ampak različne avtomobile, ki stanejo približno enako. Cena je 20 tisoč evrov. Tudi tokrat bomo dobili zmagovalca, več o tem prihodnji teden, danes pa jih predstavim. Lepo po abecedi, saj ste že navajeni. Dacia Jogger. Točno sto je bil leto sem že na morju in je ni mogel prehvaliti, ker je tako prostorna. Malenkost bolje oddaljena od tal, da se tudi kakega makadama ne ustraši, sicer tole ni najbolj uglajen avto na testu, ampak je za 20 jurjev, za družine z velikimi prostorskimi apetiti, verjetno najboljša izbira. Skoraj pol krajši pa se mi zdi prenovljeni Clio, ki je bolj uglajen in bolj fancy, ampak ponuje pa seveda bistveno manj prostora, če je to pač pogoj. Motor je 90 konjski in oprema je tekna in moram reči, kar fajn zgleda, pa še čist svež je, še vroč, glih je zapeljal iz revoza. Je domač. Pa smo že na Kitajskem. MG ZS je tole še en križanec na testu. Sceno ne bi mogli bolj zadeti, ker se je ostalo pri okroglih 20 jurjih in tole je tudi najbolj priljubljen model znamke MG. Sem jih na cestah videl že ogromno. Sej, pač cena je pomembna, ne? Avto je tudi relativno velik, pa še križanec je, kar je zadnje čase tudi ekstremno pomembno. Bayon ne potrebuje posebne predstavitve. Smo ga že imeli na testu in nas je dejansko nadušil z vsem razen z obliko. Mene kar mal hecen za pogledat, ampak to sploh ni pomembno, mogoče je pa vam všeč. Notri naduši s kabino, zelo fajn se pelje in glede na dimenzije ima zelo velik prtljažnik. Malo gibam, ampak se mi zdi, da zna biti tole eden bolje uvršenih predstavnikov. Pri Peugeotu so slišali, da pripravljamo prima test in zato so na hitro prenovili in osvežili svoj 2008, da je zdaj mal bolj modern. In točno s tem smo že pripravili prispevek in ugotovili, da mu pravzaprav čist nič ne manjka. In če je vaš družinski proračun mal bolj zategnjen, s takim ne bote vsekali mimo. Celo let luče ima spredaj in zadaj. Oblikovno je le malo predstavnikov na testu tako zanimivih kot je Citroen C3 Aircross. Francozi pač stavijo na izgled in tudi znotraj pričakujete drugačno filozofijo, namesto dinamičnih lastnosti pa več udobja in fotelaste sedeže. Na slalomu ne bo blestel, na cesti pa morda. Posebno pozornost pa si zasluži tale. Edina limuzina na tokratnem testu in dejansko edini predstavnik segmenta C, torej en rang večji ali pa malo bolj fancy, vsaj po platformi. Corolla je oblikovno malo bolj zadržana, ampak hkrati bolj elegantna od ostalih. Materiali v notranjosti so večinoma boljši od vseh ostalih, zadaj se sedi fajn, zapeljati pa je totalno udobna in fajn. Seat Ibiza je avtomobil, na katerega še sam pogosto pozabim in se prej spomnim na druga dva predstavnika segmenta, pa je to dejansko neupravičeno. Ker je čist simpatičen in prijeten mali avtomobil, ki družin sicer ne nagovarja, no tistim z manjšimi prostorskimi zahtevami pa bo zanimiv, ker je notri prijeten, vozniško malo bolj drzen, ampak še vedno udoben. Podobno velja za Fabio. Med vožnjo je nad vse prijetna in ponuja celo malo več prostora kot Ibiza, na slalomu pa iz izkušenj vem, da me bo malo manj prepričala, ker ni tako drzna. Pa nič zato. Med vožnjo je zelo prijetna in ponuja kar nekaj škodenih pametnih rešitev. Res, fajn je. Pa še zadnji, Volkswagen Polo. Tudi ta ni več zelo majhen avtomobil, ker ima v notranjosti kar veliko prostora, tudi tukaj za premikanje skrbi litrski turbobencinski trivalnik, ki solidno potegne, edino v notranjosti je malenkost bolj eminenten od ostalih dveh predstavnikov koncerna. Ker je pač Volkswagen, a ne? Tisti, ki je pozorno spremljal tole predstavitev, je verjetno ugotovil, da mi abeceda ni šla najboljša, ampak to sem naredil namenoma, zato da je malo bolj zanimivo. In kdor je ugotovil, kje sem te avtomobile zamešal, dobi majico volan. Napišite na info@volan.si. Nas pa zdaj čakajo zahtevne meritve in testiranja, da do prihodnjega tedna pripravimo en tak orang test, kot bi rekel že.